Takole, hvala lepa plesni šoli Lučka z Lučko. Še en aplavz, lepo prosim. Hvala lepa, drage gospe, spoštovani gospodje. V veliko čast in zadovoljstvo mi je, da smo se zbrali danes tukaj in vas lahko pozdravim na težko pričakovani prireditvi našega slavčka, gospoda Damjana Murka. Damjan se je odločil, da nam letos svojo novo skladbo predstavi na malce drugačen način, ampak kljub temu v vsej svoji profesionalnosti in nastopu, ki si ga vedno znova zapomnimo. Danes je prvi in edini slovenski slavček, no, itak je bilo že nekaj ponaredko, ampak tako se vsi neuspešni, ki se vedno znova pokaže v pravi meri glamurja, po dobro primerjenih kapljicah zdravega zvezdništva. Je oseba s karizmo, ki ve, kaj hoče. Naslednjo leto bo praznoval že svojo 10. obletnico svojega delovanja na glasbeni sceni, kar pa priča o tem, da ni ravno muha enodnevnica, kamor so ga uvrščale množice na začetku svoje kariere. Ne zlije se z množico, da bi mu bilo laže, v tem je edinstven, saj mu uspeva z neverjetno lahkotnostjo. Predanost do glasbe, delo, ustrajnost in talent, katerega je treba negovati, in se ga vedno znova učiti in ne nazadnje tudi njegova publika, ki mu vsa ta leta zvesto stoji ob strani. Vse to in še več ga žene naprej in nika toka, ki bi ga lahko ustavil. Dragi moji, zdaj pa težko pričakovana pesem. Pesem, v katero smo pravzaprav še z enim gospodom, ki ga bom predstavil po tej pesmi, vložila ne veliko denarja, mislim on ja, ampak veliko truda. Zahvaljujem se avtorjem, ki so naredili krasno besedilo, krasen tekst, se pravi glasbo, aranžma. Naslov je pa Slavček, ga boste pa spoznali. Zapoj nam, preradi vam vsi.
Hvala lepa. Hvala.